Slovenska Karitas že 15. leto zapored organizira preventivno akcijo 40 dni brez alkohola. Temeljni namen je ozaveščanje ljudi, ali so to mladostniki ali odrasli, o škodljivosti pitja alkohola. Vsak dan v Sloveniji umreta vsaj dve osebi iz razlogov povezanih z pitjem alkohola. Prometnih nesreč je veliko, z posledicami ali smrt ali težka invalidnost. Vemo, da je veliko zaradi pitja alkohola težav v družini, na delovnem mestu. Zaradi vsega tega Slovenski Karitas skupaj s partnerji organiziramo to akcijo. Hvaležni smo medijem, da o tem poročate. Pomembno je, da se zavedamo problema pitja alkohola, prekomernega pitja alkohola, tako na osebni ravni, tako na ravni družine, ožjega okolja, kot seveda tudi na ravni države. In z letošnjim geslom za zdravje in zdrave odnose želimo upozoriti ravno na to, na vrednote, ki so povezane z menoj samim, kako gledam na se, z življenjem v družini in tudi z odgovornostjo do družbe. Dodamo pa mi kot Karitas še duhovni vidik. Zato vsako leto organiziramo sveto mašo na Brezjah, konec tega tedna bo in konec meseca marca križev pot na Sveti Gori, kamor povabimo zdravljene alkoholike, povabimo njihove družinske člane, povabimo ljudi, ki čutijo s to problematiko, da skupaj molimo za to, da bi bilo vedno manj škodljivega pitja. Seveda vabimo tudi ljudi, akcija traja 40 dni v času posta. Post je že tako namenjen odpovedi. Ampak naša želja je, da bi to, kar počnemo 40 dni, počeli potem še skozi celo leto. To je pa na koncu tisti končni cilj, bolj zdravo življenje, bolj zdravi odnosi. In jaz bi se dotaknil zdravih odnosov, pa bi vam povedal čisto iz terapevtske prakse. V terapiji, zakonski terapevti pomirjamo zakonce. In dosti krat, ne, pride par, kjer ni na prvem mestu težava z alkoholom. Se pa pojavi tako vmes, da žena reče može, ja, to pa res ti pa včasih malo preveč spiješ. Ne. In ponavadi meni zasveti rdeča lučka, se malo pohecam pa rečem, redu, ta čas, ko hodite na terapijo, 3 mesece, a ste gospod zato, da ta čas ste 0-0. Da gospod pomirimo. Moj cilj je, a lahko ta gospa skozi ta terapevtski proces dobi izkušnjo, da prvič, da je v moževih očeh izjemno pomembna, da je ta mož nekaj pripravljen za njo narediti in to nekaj, kar se ona skoraj da ne more predstavljati, pa hkrati, kar je za njo velik vir nemira. Ne govorimo pa, da je ta gospod alkoholik. In potem na navadi, veste, te gospe začne tako gledati tele gospode, svojega moža, kaj bo rekel? Če bo rekel, da ni pripravljen, kaj to pomeni? Morda pol to pomeni, da ni problem, samo da občasno preveč spije, ampak da dejansko on ima problematičen odnos do alkohola. Če pa on reče, da ne bo, seveda malo tako začudeno gleda, ali je zdaj to resno mislim ali ne. Ponavadi so potem gospe tako navdušene, da ko prvo pridejo naslednji, čez teden, veste tisto, zaradi česar sta ona da prišla na terapijo. Sploh ni nekako pomembno in prihajate s tedna v teden pripovedovati, da je fajn to, da je lažje to, da je lepše to. In ponavadi jaz ti gospode vprašam, kako je pa vaša gospa, pa ona je v redu, vi ste prijazne. Ne vem, kaj ste vi naredili z njo, da je ona bolj postala prijazna. Si se rekel, kaj ste vi naredili? In jaz ne govorim, vi morate biti celo življenje abstinent. Ampak ponavadi po 2 mesecih, pa moški se to v veliki meri prežijo, ne bodo tega ne vem koliko okrog poznali, ampak ponavadi rečejo, ampak veste, gospod terapeut, zdaj bo konec te terapije, se rekel, gospod, to je pa zvijača. Tako vaša gospa se je navadila, vi ste se navadili na prijazno ženo.
Kaj boste vi sedaj naredili, je vaša odločitev. Moja naloga, moj cilj je, da vam dam, da dobite to izkušnjo, da imate lahko spet prijazno ženo v sebi. Kar moški zelo radi, da je žena prijazna od tebe, da te ceni, spoštuje. Zato je prav to pomirjanje. In zdaj si predstavljate takega očeta, s koliko večjo avtoriteto on lahko pride do svojega otroka pa reče, poslušaj, dragi sin, omejitve glede alkohola, glede drugih substanc, računalnika, veste, on prihaja čist drugo držo do svojih otrok. To se mi zdi izjemno pomembno, to, na kakšen način se mi pomirjamo v odnosi. Ker alkohol je oblika pomirjenja. Pravi, če to pomirjenje damo stran, bomo rabili drugo pomirjenje. In seveda tudi naši otroci nas potem opazujejo in nas na nek način snemajo, kako se mi pomirjamo. Zato je dati otrokom zdravo obliko, zgled pomirjanja, hkrati omogočiti izkustvo, da se da, hkrati pa veste 100 dni, ali pa ne vem, jaz v terapevtskem procesu jih povabim 3-4 mesece, veste, tukaj je toliko nekih socialnih situacij, kjer se ti ljudje morajo drugače socialno pozicionirati. In zato se mi zdi, treba tukaj biti pogumen in take akcije so vedno lahko ena izjemna spodbuda, hkrati pogum, samoizpraševanje in hkrati tudi solidarnost z vsemi tistimi družinami, ki je to velika težava in teh družin je ogromno, mislim, veliko več, kot si pogosto mislim. Tako da, čestitam pa odpiram to akcijo. Zakaj se splača trezno živeti? Ja, sigurno, dajte, v času svojega alkoholizma nisem imel nekega dostojanstva. Zdaj sem prišel nazaj do tega osebnega dostojanstva in do notranjega miru, kar je pa za mene zelo pomembno. Ta notranji mir, ki ga prej v času mojega 30 let pijančevanja nisem poznal. Ne? Seveda, tudi na začetku, ko sem začel abstinirati, če rečem abstinirati. Ja, na začetku sem abstiniral, ampak po enem letu dni, ko se ta moja megla iz možganov razkadila, sem pa želel živeti trezno življenje. To se pravi, da sem to abstinenco hotel nadgraditi v trezno življenje, ampak trezno življenje je pa za mene popolnoma drugi človek, novi vedenjski vzorci. Oziroma, za mene je bilo to tudi novo rojstvo, ko sem prenehal z alkoholom. In pride do tega notranjega miru, ni lahka pot. Kajti na tej poti me je čakalo in opračevanje svoje bivše žene, in staršem, in otroku, in vračan dolgove. Vse to me je čakalo in sem se s tem boril več kot 5 let, da sem res prišel do tega notranjega miru in do tega lepega življenja, ki mi je čakalo. Ampak tega lepega življenja v času mojega pričevanja isto nisem poznal. Ko sem nekaj pit, sem bil v enem tunelu, kjer je bila na koncu tunela ena svetlova, nisem povedal, kaj me tam čaka. In ko sem nekaj pit upornik in sem tudi prepustil Bogu svojo voljo, se ta moja pot, moja svetlova, samo še izboljšala iz dneva v dan, so se stvari stopnjevale na boljše. In še danes zaupam, da je nekdo nad mano, ki mi tudi omogoča, da jaz živim danes trezno življenje.